Draga družba, en lep pozdrav. Ja, tudi danes v sredo popoldan se bomo družili. Moje ime je Dejan Krajnc in kot ste vajni, bo v moji družbi res pestro. Prvi del daje bo namenjen moškim, drugi del daje bo namenjen ženskam. In prav obratno bosta gosta. Prva na simpatično dekle iz štajerskega konca, potem pa en Ljubljančan. Tisti ta pravi Ljubljančan. Sami glasbeniki, spet smo malo zašli. Nismo šli ravno v narodno zabavne vode, ampak oba dva, vsak izmed njiju je že kaj ustvarjal tudi v teh naših bolj domačih vodah. Ampak ni za to, kaj ti glasba je le ena in je univerzalna, kaj ti vsi govorimo ta jezik in tudi tole popoldne bomo vsi skupaj preživeli, kar se da dobro. Kot prvo bi rad v našem studiju pozdravil simpatično, nasmejano deklico iz Šaleške doline, ki poje tako z narodno-zabavnimi, kot predvsem zabavnimi. Pred kratkim je šla tudi solo kariero in prav je, da tale čudovit, lep nasmešek vidite tudi v živo. Sara Lamprečnik, pozdravljena. Živjo. Zdravo. Sara, povej mi, že prej smo se pogovarjali, koliko si stara. Ne sem rekel, jaz sem 93, ti si približno tu 95, 96, ampak ne. Fantje, ne boste verjeli, Sara je tisti še zadnji letnik tega, mislim, prejšnjega tisočletja. Tako da, Sara, komaj 18. Ja, tako je. In povej, kaj vse, v bistvu, kako si začela peti sploh? Gleda to, da si toliko mlada, pa že toliko stvari si naredila v glasbi. Gremo lepo počas. Kako sem začela peti? Ja. V bistvu jaz do enega petega razreda osnovne šole sploh nisem vedela, da znam v redu pet. Imaš glas, ja. In pol me je moja najboljša kolegica Mojca prepričala, da smo se prijavili na festival Koraj že velja, pa smo tam zmagali na šolskem tekmovanju z pesmijo Veter z juga od Tinkare Kovač. In pa se je tako začela. Najprej sem z njo sodelovala skozi do enega prvega letnika, pol so se pa najne poti rašle, pa smo začele vsaka po svoje. Super. In kje je danes ta Mojca? Mojca je pa v šolo hodi. Je ostala v glasbi? Ne, nažalost ne. In potem, kaj kmalu so te fantje in dekle iz skupine Smooth Band povabili k sodelovanju. Je, takrat sem jaz prvi slišal za to skupino in fantje in punce, gospe, gospodje, tale band je res nekaj super, igrajo vse. Sara, najbolje pa, da kar ti poveš, kje se kaj potikate s svojim bendom, kaj počnete, kako je na vajah in tako dalje. Ja, mi igramo predvsem rock glasbo, tudi rock'n'roll, pop, jazz, vse, sam narodno zabavnega, ne. Ste pa že tudi, ne? Smo pa že tudi, ja. In v bistvu igramo na porokah, kakršnih kolih prireditvah, v bistvu pač, če je všeč komu taka zvez glasbe, smo v bistvu pripravljeni prijeti igrati. Tako da hitro utipkajte v vaše socialna omrežja SMOO, ne? Ja. SMOOTH band. Polajkajte na Facebooku in še marsikje druge. In našli boste dve simpatične deklice in tri fante. Ja, imam prav, ne? Ja. Ne povejo vsakem nekaj, no? Ja, imamo bobnarja Luka Venek. On je v bistvu naša glava. On skrbi, da je vse na mestu. On skrbi, da je vse na mestu, tako je. Pol je Klemen Pinšt, on je z Romena poje in ima zelo specifičen glas. Zelo dobro poje Elvisa. Prislja. Ja. Pol Fija je klaviaturistka in študira v Gracu. Mislim, da bo drugo leto magisterij naredila. Ja, zelo pridna. Pol Primož je basist. Hodi na elektrofaks v Maribor, nekaj takega. Pol je še pa Filip, on igra pa na kitaro. Pa ima doma gostilno, vodi svojo gostilno, tako da. Bravo, torej imate plac, kjer imate vaje, imate gostilno za jesti in tako naprej. In enkrat ste se v eni izmed mojih vdaj, ki je potekala na eni drugi televiziji, skupaj našli z Darjo Gajškovo. Takrat ste izvedli katero skladbico že? Se spomneš? Od Ule Lože. Tako, nekaj takšnega, ne? Ja. In ne, veš, kaj ste izvedli? Zapel mi je na. Ne. Ni bila ta? Ne. No, pa je na drugo. V glavnem, eno skladbo ste zapel in
kaj je potem Darja rekla, da je super in kako ste nadaljevali pot z Darjo Gajškovo? Potem pa mislim, da je Darja Luka ta klicala. Pa je bila cela navdušena, da ona bi rada z nami sodelovala, ker bi rada šla bolj v pop vode. Pa smo se zmenili, pa je dala playlisto, smo se nekaj komadov naučili, je prišla na vaje, pa smo... Imeli ste kar nekaj nastopov, ne? Mislim, da ste tudi eno izmed njih posneli skupaj. Nekaj ste dodali smutoci, drugače pa Darja šla svojo pot. Še kaj sodelujete? Ja, z Darjo še sodelujemo, sicer zelo malo manj, ker ima tudi Darja malo manj časa. Ker ima trebušček. Ja, ampak mislim, da potem bomo še, ja. Enkratno. Gremo pa k tistemu bistvu, k tisti rdeči niti današnjega pogovora. To je festival DSZG in pa predvsem tisti dan, ko je potekal izbor za naj pop rock skladbo. Povej mi, Sara, je bil to tvoj prvi solo festival? Ne, to ni bil moj prvi. Mislim, razen tistega, ki se prej omenila, kjer je bil pa že prej? Zmagala sem na Fensu. Na Fensu? V Kopru. To je bilo ene dve leti, tri nazaj. Tam sem tudi bila s svojim avtorskim komadom. Drugače pa ja, to je bil v bistvu pa moj drugi. Ja. Tvoj drugi. Povej mi, kako ti je bil všeč bolj ta evrovizijski pristop, ko ste imeli veliko priprav prej, snemali ste video posnetke in še marsikaj. Povej, kaj vse je bilo, preden si stopila na oder? Ja, imeli smo kar dost vaj čez cel teden, preden je prišel ta petek. Snemali smo tudi razglednico. Drugače pa v bistvu tako vse je bilo v bistvu ful sproščeno in pol, ko je prišel tisti petek, je bilo tak bum, pa je kot naenkrat, so malo živčki. Delali smo kar dostno, ampak se je splačalo. Da ne bova govorila o prazno, mislim, da je najbolje, da gledalci prisluhnite, kako zveni Sara, s katero skladbico je nastopila in se zelo visoko uvrstila. Poslušajmo Saro z skladbico Le ti to znaš, kaj več o skladbici pa po nastopu. Sama na dežu čakam jaz sploh do še tu, naj ostanem ali grem, kam naprej jaz več ne vem. Sivo je nebo, spralo vse, kar je lepo, bare mojega sveta, bitjo tvojega srca. Povej mi, kje je pot nazaj, povej mi, kdo si, kam in kaj, a boš ostal. Upanje mi dal. Povej mi, kje je pot nazaj, ne sprašuj me več, zakaj, le ti to znaš. Za me ostavi čas. Tiho na peron se usedem, je to on. Tista usta in oči, zdaj se barve oživi. Tvoj objem in smeh, majhne lučke v očeh. Kaj je siva, kje je strah, tvoj poljub zrobi ga prav. Povej mi, kje je pot nazaj, povej mi, kdo si, kam in kaj, a boš ostal, upanje mi dal. Povej mi, kje je pot nazaj, ne sprašuj me več, zakaj, le ti to znaš. Me ostavi čas. Zaupaj mi srce, ker dala bi ti vse. Vem, da lahko, vem, da lahko. Kje so odgovori, zdaj sva le jaz in ti. Vem, da lahko, vem, da lahko. Spet se nasmej. Kje je pot nazaj, a boš ostal, upanje mi dal.
ne sprašuj me več, zakaj le ti to znaš, za me ustaviš čas. Sara to res obvlada in tako kot si zapela v pesmi, le ti to znaš. Povej mi, tokrat ni bila avtorska skladbica, ne. Ampak sodelovala si z vsem dobro znanim Aleksom Volaskom, ki je letos slavil z nekaterimi komadi pa lani, oziroma dobro se prebija na tej bolj pop sceni. Povej mi, kako sta vidva prišla v kontakt? V kontakt smo pa prišla lani poleti. V bistvu me je kontaktiral na Facebooku. Pa mi je napisal, da sem z njim zanimiva, pa da bi rad sodeloval z mano, pa sem bila itak takoj za, pa smo se potem dobila, se malo pogovorila, pa je tak nastal ta komad v bistvu. Zdaj pa še zdaj vedno sodelujemo. Torej, še bo slišati njegove skladbice v tvoji izvedbi. Ja. Za tole skladbico, ki smo slišali, še ni video spota, ne, mogoče bo? Mislim, da ne bo, ker za naslednji komad. Za kakšno drugo, ne? Ja. Ni pa pete nekaj samoumevnega, tudi samo, čeprav ti barva in pa nasploh vse dobro služi, se izobražuješ tudi v tej smeri. Bojda pri Bošnjanu Korošcu iz BK studija, tudi tukaj smo ga gostili. Povej mi, kakšen je kot mentor in na kaj te sploh uči? Jaz sem z Bošnjanom zelo, zelo, zelo zadovoljna, res. Sem presrečna, da se lahko učim pri njemu. Zelo veliko me je naučil, čeprav sem prišla k njemu šele septembra. Drugače pa, kaj me uči? V bistvu tehnike, kak naj nastopam na odru. Torej, ne samo petja, ne tudi samo, tisto, kar mi je del nastopa. V bistvu ja. Mi je zelo dober mentor. Tudi lahko se kakršnikoli na svet mi da. Tako da sem zelo zadovoljna z njim. Enkratno. Ko sem se dogovarjala za tale intervju, da bo to sredo ob treh, ne, sem ti napisal pridi pol ure prej, ampak se reka, ne, ne, ne rabim, zakaj, bom se kar sama uredila. Ne. Sara, boj, da se ukvarjaš tudi z tem, kar dekleta rada počnejo z make-upom pa z oblačilimi. Povej, kaj pa tu delaš? Ja, v bistvu, jaz obiskujem srednjo zdravstveno šolo v Celju in smer kozmetični tehnik, tako da se izobražujem v smeri vizažistke. Kako biti lepa. Kako, ja, povej mi, kako dekleta, ki so že drugače, simpatična, naredi še lepša? Vsaka punca je lepa, tu ne rabi make-upa, to moram najprej povedati. Normalno. Ja. Tudi v režiji se strinjajo. Ja, ja. Ja. Ampak ja, v bistvu, če bo eni punci pasalo, da je brez make-upa, bo pač brez make-upa, če bo pa imela. A katera, mogoče iz svetovnih zvez, mogoče ti bolj poznaš nastop, pa brez make-upa? Ne. Ne, ne? Ne. No, torej ne gre brez? Mislim, gre, ja, ampak mislim, da je zdaj v današnjem svetu toliko prišlo to v neko navado, da se vsi ličijo. Da je brez make-upa, tako kot bi bil brez oblačil, ja, ne? Ja, res je. Povej mi, kako pa izbira styling, zakaj si se tako oblekla na festivalu, zakaj si danes tako, imaš kakšnega stilista ali rečeš tole, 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 sem super. Za festival mi je pomagala Kaja Repenšek, ki ima tudi svojo znamko za oblačila. Z njo sem bila zelo zadovoljna, v bistvu sem jaz povedala, kaj približno hočem, pa mi je ona zelo pomagala. Je zadela? Ja, čist. drugač pa ja, drugač pa nijam stilistke, pač sama se uredim tako, kot se sama lahko hočem. Ti povem, da imaš enkratno kust in kar nadaljuj v tej strani. Poleg Smutovcev, Darja Gajšek in solo karijere pa te vidimo tudi drugje. Kdo je bil letos v Cankarjevem domu na velikem koncertu Pero Lošina, ste našo Saro lahko videli v vlogi back vokalistke. Povej mi, kaj vse si počnela z Pero Lošinom in kako je tako rock, punk, zvezdo stati na odru? Ful sem bila srečna v bistvu, ko sem lahko sodelovala z njim, ker je pa res, mislim, jaz že od malega poslušam rock, pa mi je bilo to res super. Poleg tega še nikoli nisem nastopila v Cankarjevem domu, tako da je bila to še ena dobra izkušnja zame. Nič, pela sem back vokale, kar rada delam. Pera ima tudi novo zgoščenko, kaj si tam postorila? Ja, tudi posnela sem back vokale za nov CD, ki ga ima Območje medveda. Še z eno drugo punco, Anjo Ropotar. To je bivša pevka ansambla Mladi upi. Ja, res je. Tako. In ja, to je bilo v bistvu to. Ne vem, če bomo še kdaj sodelovali.
Dobra izkušnja. In ja, kakšen je Pero v zaudarju, kadar ni na odru, sproščen, starejši možakar? Zelo sproščen, zelo zabaven. Ja. Ima rad mlada dekleta. Ja. Ma, ne? Tako kot vsi ostali moški. Sara, povej mi, kakšen je plan za poletje, mogoče zgodnjo jesen? Plan za poletje je, da izdam še en singel. Mogoče naslov? Ti in vesolje. The best. Mogoče posnamem video spot. Enkratno, takrat se spet oglasi, da ja, si ga tudi ogledala na tej veliki. Mogoče za tiste, ki ne veste, ne, v našem studiu je res ogromna televizija, ne, približno takole je velika. Ne. Pridite pa si pogledajte. Torej, nova skladba, nov single, nov video spot. Kaj pa band? Smutovci? Z bandom imamo pa veliko špilov. Enkratno, the best. Ja, v bistvu to je to. Tako se boš dokazovala. Za poletje imamo ja, veliko špilov, za naprej še pa v bistvu ne vem točno. No, pustimo se presenetiti. Kot si že sama povedala, ko bo nov single, prosim, da se spet oglasiš pri nas. Bom. In so srečane. Hvala lepa. Pojdi kaj na morje tudi. Ja, to pa sigurno. Okay, ne pozabi na to.